Papež Frančišek se je danes srečal s 600 udeleženci generalnega kapitlja reda manjših bratov, ki je prejšnji teden potekal v Asiziju. Na njem je za generalnega ministra frančiškanskega reda bil ponovno izvoljen pater Michael Anthony Perry. Audience s papežem so se udeležili tudi predstavniki slovenske frančiškanske province Svetega križa, provincialni minister pater Marjan Čuden, pater Viktor Papež in brat neduhovnik iz južnoslovanske konference Marjan Cvitak. Sveti oče je v govoru izpostavil pomen majhnosti in bratstva, ki bistveno zaznamujeta red manjših bratov, ter med drugim poudaril dialog, transparentnost in zmernost. Majhnost po papeževih besedah pomeni biti in se čutiti mali pred Bogom, ter se popolnoma izročiti njegovemu neskončnemu usmiljenju. Perspektiva usmiljenja je nedoumljiva za tiste, ki se ne prepoznajo kot mali, torej kot osebe v stiski in kot grešniki pred Bogom. Bolj se tega zavedamo, bliže smo zveličanju. Koliko bolj smo prepričani, da smo grešniki, toliko bolj smo pripravljeni biti rešeni. Enako je v evangeliju, je pojasnil papež Frančišek. Osebe, ki se pred Jezusom prepoznajo kot revne, so rešene. Kdor pa smatra, da tega ne potrebuje, ne bo prejel rešenja, a ne zato, ker mu ne bi bilo ponujeno, ampak ker ga ni sprejel. Minorità significa anche... Majhnost pomeni tudi izstopiti iz samih sebe, iz lastnih schem in osebnih pogledov. Pomeni iti onkraj struktur, ki sicer so koristne, če se modro uporabljajo, onkraj navad in gotovosti, da bi pričevali konkretno bližino revnim, stiskanim in izključenim s pristno držo razdeljevanja in služenja, je povedal papež.